Golica Cube lestvica. Golica Cube lestvica je lestvica najbolj frišnih video spotov, ki so nastali v sodelovanju s produkcijsko ekipo televizije Golica. Kako lahko glasujete? Hitro se povežite s svetovnim spletom in poiščite kanal Golica Cube. Mesto, ki ga zaseda video spot na lestvici, je odvisno od vaših ogledov. Tisti video spot, ki bo imel največ ogledov v posameznem tednu, od ponedeljka do nedelje, se bo na lestvici zavihtel na najvišje mesto. Tisti pa, ki bo imel najmanj vaših ogledov, bo z lestvice Golica Cube izpadel. Nadomestil ga bo nov predlog. Poglejmo, kateri video spot je nov predlog tega tedna in koga ste si v preteklem tednu ogledali največkrat. Drage moje in dragi moji, ste morda opazili, kako hitro čas beži, kako hitro se menjajo tedni in čas je za novo lestvico Golica Cube. Ja, tudi sam sem danes ugotavljal, da je samo 47 dni do novega leta in pred nami je že nova lestvica. Ker čas hitro beži, se tudi stanje na lestvici hitro menja. No, tokrat z lestvice ne odhaja ansambel, ki je bil na lestvici že 10 tednov, ampak se z lestvice poslavlja ansambel, ki je prejel najmanj glasov. To pa zato, ker nobeden od predlogov še ni bil na lestvici 10 tednov. Tako se poslavlja ansambel Stanka Fajsa in seveda upamo, da bo kmalo spet nazaj s kako novo skladbico. Imamo pa nov predlog, ansambel Vihar. Zelo, zelo lep valček, marsikomu se kar milo stori pri duši, tako da verjamem, da bo kaj hitro proti vrhu lestvice. Ko pride čas, vsak samo stane, veter kriči in ječi, išče pot, da se spravi. Sam se boj. Bo zvonekoč zvonil tudi meni, bo komu žal za menoj. Na devetem mestu je tokrat Andreja Zaletel, Skupaj v raju. Ja, Andreja bo treba malce vzpodbuditi svoje oboževalce, če ne, se kaj lahko zgodi, da drug teden izpadeš ti. Neveliko malček pred Andrejo na osmem klinu pa le glas razlike Igor in Zlati zvoki. Če sonce ujeti bi znala. No, skupina Amor pa ni tako blizu izpada iz lestvice, sedmo mesto, 198 ogledov tega tedna, še vedno pa oni hodijo v šoping, v Trst in ta skladba je tokrat na sedmem mestu. Smo že zapravljen, kukar
signorina se napravlja. Na šestem mestu pa še zmeraj poslušamo, da morja ni. Jaku Aden, Madonca, zdaj že zima, boste morali narediti kak božično novoletni štikel, pa seveda ugotavljati, kako niste prišli do smučišča. V 799 ogledov je ansamblu Pik prinesel tokratno peto mesto. Malce lahko rečemo žalostna skladba, pa vendarle vam je očitno kar všeč. Sabo nisel nič ne boš, ko ta svet boš zapustil. Niti svič, ni šiči grož, ki na gropi boš dobil. A če priden boš pošten, delal dobro boš samo. Tudi ko boš dalec stran, na te lep spomin še bo. No, pri mestih od 4 navzgor pa govorimo že o več tisoč ogledih. Brkinski triom so se zelo hitro povzpeli na vrh lestvice, potem pa tudi hitro z vrha poslovili. Seveda pa še vedno vztrajajo tam tik pod vrhom. Brkinski trio tokrat na 4. mestu. Svet odpre, srce prevzame vse, zato naj vodite, da se nam svet odpre, ker tam je tvoj izvir. Ko pride dan ali večer in tam boš našla mir, srce naj vodite. Ansambl Petka se je z vrha lestvice Golica Tjub poslovil. Tokrat nosi bronasto kolajno, če lahko temu rečemo, 3. mestu. Ko sem sam doma, simpatična skladbica in če boste pridno klikali, se morda na vrh še lahko vrne. Ko sem sam doma, si radio navijem, pa hladilnik oprem in kakšno pivo spijem. Ko sem sam doma, si družbo brž dobim, se s prijatelji takrat popolnoma sprostim. Za 2. mesto se mi je kar zdelo, da bodo punce prišle hitro tako visoko. Fletne so, poleg tega pa iščejo idealnega fanta. Taka dobitna kombinacija, zanimiv video spot in vi ste ga pridno klikali. Zato so navihanke tokrat na 2. mestu lestvice Golica Tjub s svojim misterom Perfect. In mi smo že pri vrhu tokratne lestvice Golica Tjub. Ja, zakaj pa ne se ne dajo? Oni mal skočijo na vrh, pa potem mal dol, pa potem spet mal nazaj gor. Očitno njihovi oboževalci radi pridno klikate. Ma daj ne bluzi,
taka domača skovanka, bi lahko rekli, za naslov skladbice, jim prinaša spet prvo mesto. Ja, čestitke, zakaj pa ne?